Hvala lepa za to možnost, da mi date danes na tej vaši konferenci tudi besedo. Spoštovani gospod profesor dr. Lenarčič, cenjeni gostje, dragi zbrani, res vas lepo pozdravljam. Vesela sem, da sem se uspela včeraj vrniti ravno iz Lizbone, kljub zamudi letala in da smo danes lahko skupaj na tej vaši multikonferenci, ki že 10. leto obstoja. Širok spekter znanstvenih prispevkov ter pa tudi eminentnih strokovnjakov gotovo govori o pomenu tega dogodka, predvsem pa pestrost in pa raznolikost tem, ki jih obravnavate in ki si jih vsako leto zadate za izhodišče. In gotovo prav to pomeni tudi dobro izhodišče za dober dialog in pa prenos znanja naprej, o katerem sva danes tudi že govorila. Na ta dogodek gledam kot na izjemno zanimiv akademski dogodek na vašem inštitutu in gotovo kot eno vrhunskih slovenskih znanstvenih inštitucij in res za izrednim ugledom tudi vašega inštituta, mednarodnim ugledom in seveda tudi ugledom v našem slovenskem prostoru. Sama bi morda malo usmeritev našega Ministrstva za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo na področju informacijske družbe vam podala in pa tudi predvsem dotaknili se boste letos ene teme, ki je ključna ne samo pri nas, temveč tudi v Evropi, govorim namreč o medgeneracijskem dialogu. V tej temi je tekla tudi beseda, ko sva se pred dobrim tednom srečali z Evropsko komisarko, gospo Viviane Reding, in prav ona na evropski ravni posveča še posebno pozornost tudi tej temi. Prav medgeneracijski dialog in pa problematika staranja prebivalstva sta področji, ki bosta tudi v okviru slovenskega predsedovanja Svetu Evropske unije imeli posebno mesto. Posebej pomembno se mi zdi to demografsko vprašanje, ki je letos izpostavljeno tudi zaradi tega vidika. Pomembno je, da se tovrstna srečanja in pa strokovna spoznanja razširijo tudi iz vaših krogov, predvsem pa da odpremo teme in pa problematične stvari z vidika demografskih razmer. Veseli me tudi, da opozarjate na pomen družine in pa tudi temeljnih vrednot kot enega ključnih fundamentov za rešitev tega vprašanja. Te raziskave pa so gotovo še toliko pomembnejše, ker izhajajo iz strokovnega okolja in se kot take lažje zoperstavljajo morebitnim ideološkim pritiskom v tej zvezi. Družba znanja namreč prinaša neizmerne možnosti in pa priložnosti razvoja tako na tehnološkem kot na raziskovalnem področju, je pa tudi izhodišče in podlaga za kakovostno življenje. Interdisciplinarno povezavo daje znanosti pomen, ki presega cilje posameznikov, saj naj znanost služi človeku in mu prinaša dobrobit na vseh področjih življenja in dela. In v precejšnjem segmentu je ravno na včerajšnji konferenci v Lizboni na temo razvoja znanosti in raziskav v Evropi tudi tekla beseda. Pri tem znanost seveda presega meje držav, medregionalna in mednacionalna povezanost pa prinašata nove možnosti in predvsem širita diapazon strokovnosti. Pri tem gre izpostaviti, da Evropa in svet postajata eno, da znanost nujno zaznamuje tudi multilingvizem in pa medkulturni dialog, ki bo tudi ena izmed osrednjih tem v prihodnjem letu v času našega predsedovanja. Prenos znanja in pa dobrih praks pa pomeni korak naprej in pogosto tudi premika meje k nemogočemu in o tem pa sami gotovo največ veste in se tega zavedate. Seveda, če želimo priznati ali ne, sodobna družba vedno bolj postaja e-družba, živeti v in z informacijsko družbo je veščina, ki iz dneva v dan bolj kroji naše življenje
in brez katere se že skoraj ne znamo predstavljati vsakdanjega dela. Informacijska družba povezuje vse sloje prebivalstva, se mora predstavljati za vse enake možnosti. Naloga vseh nas pa je, da te možnosti omogočimo in pa tudi na primeren način ponudimo. Ministrstvo za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo je postavilo temelje za kakovostno in učinkovito informacijsko družbo s pripravo in pa sprejemom strategije za informacijsko družbo, ki neposredno odgovarja na izziv Evropske strategije za informacijsko družbo I2010, ki je tudi ena izmed ključnih in pa pomembnih tem v času predsedovanja v drugem letu. Namen strategije je predvsem opredeliti nacionalni okvir vzpodbujanja razvoja informacijske družbe v Sloveniji do leta 2010 ter tako postaviti tudi krovne usmeritve razvoja, ki bojo dobrodošle za vse, tako na politični ravni kot na konkretni ravni izvajanja tega. Cilj je torej pospešiti predvsem nadaljnji razvoj informacijske družbe, ki bo pomembno vplivala tudi na dvig inovativnosti in konkurenčnosti tudi slovenskega gospodarstva in družbe kot take. S projekti, ki jih že izvajamo ali pa jih še načrtujemo, pripravljamo tako, upam da, dobro popotnico za razvoj informacijske družbe, tako v Sloveniji kot tudi širše. Pri tem pa nismo pozabili in želimo predvsem dejavno vključiti tudi majhna in pa srednja podjetja, raziskovalne skupine in inštitucije ter tudi nevladne organizacije in pa civilno iniciativo z tega področja. Vse to želimo doseči, da bi vzpostavili motivacijsko okolje za sodelovanje med vsemi ključnimi akterji razvoja, tako v Sloveniji kot širše. In spoštovani izbrani, jaz vam želim uspešno delo na vaši konferenci, predvsem pa veliko izmenjave koristnih informacij, pa tudi dobro počutje in pa takšno okolje bo gotovo tista garancija za nadaljne dobro delo in pa tudi kakovostne rezultate. Jaz čestitam inštitutu, čestitam vsem sodelujočim na konferenci, posebej pa tudi letošnjemu nagrajencu, akademiku, profesorju, doktorju Ivanu Bratku, ki bo prejel priznanje. Hvala lepa.